Jaz sem Matjaž. Zana. Živo Zana. Kje točno se zdaj nahajamo? Nahajamo se v arboretu Mogočji potok in sicer v vrtu vrtnic, v rožnem vrtu. A vse te rože tukaj so vrtnice? Ja, pravzaprav vse, kar tule cveti, so vrtnice. Tile grmički, zeleni pokončni, to so res vrtnice. Koliko vrst vrtnic pa imamo tukaj? Tukaj v temle vrtu imamo 600 različnih sort vrtnic. A so vrtnice občutljive rože? Nekatere so zdrave in jih treba nikoli niti z kapljico škropiva pomaga, da ostanejo zdrave. A tele vrtnice pogosto zalivate? Mi teh vrtnic ne zalivamo nikoli, zato ker imamo dovolj dežja. Tudi če je suša, nekako se znajdejo same in pa pomagamo z zastirko. Kako pa primerno skrbimo za vrtnice? To je pa delo za celo leto. To se začne že konec zime, potem se nadaljuje z obrezovanjem, z gnojenjem, s privezovanjem, čez poletje s čiščenjem, okopavanjem, pletjem. Jeseni s pripravo na zimo, uzimovanjem, skratka to je, dela je z njimi veliko. Kako pa vrtnice rastejo tako, da k drevored? Ja, temu se reče pergola in sicer na taki pergoli naredijo senco samo vrtnice, ki so zares raše, ki zrastijo zares visoko. Se pa taka vrtnica mora zrasti najmanj 5 metrov visoko, da lahko potem tudi prepognemo in da naredi streho. To, da si sedi poletja v senci vrtnici, je res nekaj lepega in to želimo tudi našim obiskovalcem omogočiti. Eden večjih čarov pri vrtnicah je njihov vonj, ki pravi, je itak najlepši na svetu. Zdaj, ko vohaš, je treba najprej pogledati, da v cvetu ni čebele, ker čebele imajo tudi radi vrtnice. In pa voha se cvetove, ki so takile mladi, ne? Se pravi, ne tisti, ki že venijo, ker drugače dišijo, najlepši so takile mladi cvetove. Pa kar povohajte, me zanima, kako vam bo všeč. Kot parfum. Evo, še en grm, ki za moj nos zelo lepo diši. Najprej potresemo, da nas še vljani piče v nos, potem povohamo. Potreseš, povohaš. Neke razlike med vonji? Ja. Malo je, ne? Tudi so pri njih zelo posebni starinski vrtnici, ki ima na svojih cvetovih na zadnji strani mah. Se pa to takole posnamita z prsti in povohajta, kaj ne stala na prstih. Kako to diši? Po čem bi pa vam to dišalo? Po medu. Po medu? Še po čem? Po limoni. Po limoni. Po meti. Smoli. Po smoli, to meni najbolj spominja na smolo, malo pa tudi po vrtnicah, ne? Zakaj pa je toliko listkov tle? Zato, ker ko enkrat vrtnica odcveti, vrže liste na tla. Kako dolgo vrtnice cvetijo? Pri nas prve vrtnice zacvetijo za 1. maja in potem cvetijo celo poletje do resnih zimskih slanj. Se pravi tam včasih tudi do konca novembra, gotovo pa do konca oktobra. Kako pa vi ločite tok različnih vrst? Vsaka je vse malo drugačna od druge, predvsem ima pa vsaka svoje ime. A vsaka vrtnica ima svoje ime? Čisto vsaka vrtnica ima svoje sortno ime in če so imena taka, da lepo zvenijo in da grejo ljudem v ušesa, potem tudi take vrtnice ljudje iščejo in jih več kupijo. Karel IV. Ja, to je vrtnica, ki je poimenovana po kralju, ki je imel pod svojo oblastjo polovico Evrope in vrtnica je pač zelo, zelo lepa. Kako se pa tole prebere? To je pa nemško ime Gräfin Diana ali po slovensko Grofica Diana. Če se imenujejo po kraljicah, groficah in plemkinjah, so vrtnice še bolj privlačene. Duft Wolke. To je po nemško vonjavi oblak. In če gremo dol k temu cvetu, okrog njega je cel oblak vonja. Mati Bradova. Hecno ime. Hecno ime, to je češko ime in sicer je obstajal en mojster, ki je delal nove vrtnice, pisal se je Brada in to vrtnico je posvetil svoji mami. Bila mu je tako všeč, da je rekel, ta je pa vredna maminega imena. Evo, tole je pa zdaj priprava na naše delo, poletno delo z vrtnicami. Namreč to, kar imamo tukaj, je zastirka. Ko greste zvečer spat, se pokrijete z odejo. Ne? Ja. Mi pa čez poletje pokrijemo vrtnice s tole odejo, zato da ni koroninam vroče. In potem je treba to porazporediti po celi gredi. Takole začneš in mora biti recimo na 3 cm te zastirke povsod. Tule bomo pa odrezali odcveteli cvet, zato da spodbudimo čim prejšnji nastavek novih cvetov. Meni se zdi, da je ta. Ta je že odslužil, ja, ker počestopiš bližje, da točno vidiš, kje režeš.
Zakaj pa moramo to rezati? To je dobro rezati zato, da se mladi cvetovi čim prej na novo oblikujejo. Tako del je pravljena. Ja, a je zdaj mogoče čas za en sprehod, da pogledamo, kako je še drugi lepo? Ja. Odlično. Kar vrnite rokavice, pa gremo.